違う人が言わず Müssen wir aber noch dafür verstehen, wollen wir, wir müssen da zu verdrehen und teilen, wir müssen da noch ein Bedürfnis, wo nicht treba biti straha, da nebe ne više naći podjetnikov, pa u strani, mislim da je to prva novina, pa da naš za sabo ljudi, da živa srca, ki te petira, ki te pomaga, mislim da je to to. Vztrajnost. Helena, verjetno je bilo tudi tebi kdaj težje na poti. Kdaj ti je bilo najtežje ohraniti kompas in zakaj si vztrajala? Ja, bili so vzponi, bili so odpadci. Največ se spominja, ko je bila res kriza, ko se so, ko neče se odpreti. Ampak me je tudi to naučilo, ker mislim, da vsak človek, mislim, da te naše ženske, kot so Alma, Barbara in Veronika, so pač vse imele neko vizijo, da se poberejo in zatem so jim res močna, da grem naprej kljub konkurenci, ki je zelo močna. Ustrajamo in bomo ustrajali še nekaj.